Sem Domen, ja, ste povedali, vračam se po poškodbi, delam z osebnim trenerjem, Zoranom Kregarjem, že od januarja. Zdaj sem prišel na ta kemp, ker sem slišal, da so vrhunski trenerji. Kot sem bil ta teden, se je tudi delalo vrhunsko. Jaz sem zelo zadovoljen. Mislim, da sem tudi naslednje leto vrnil. Glede treningov, kot sem rekel, dela se vrhunsko dvakrat po dan. Mislim, da sem ta teden veliko napredoval. Kaj vas je pa najbolj navdušilo na teh treningih? Da se dela sproščeno. Tudi če so zvezdniki, tudi se dela kot vsi. Dela se strogo, pač ko je hec, je hec, ko se dela, se dela. Tako da na koncu treningu vidim še snu posle. Je bilo naporno? Kaj je bilo pa najbolj naporno? Najbolj naporno je bilo začetek, ponedeljek, torek pri Saši Filipovski. Tam smo umirali na treningah. Potem je prišel gospod Džikić, tu se dela bolj lagano, ampak taktika in sproščeno. Jaz sem zelo zadovoljen, da sem prišel na ta kemp.